vsem mlade fante in pa tudi dekleta vabimo, da se nam pridružijo pri novem poklicu, se pravi poklicni vojak. Promoviramo tudi prostovoljno služenje, pogodbeno rezervo in pa tudi štipendiranje. Moram reči, da je obisk na naši stojnici zelo velik, kajti vsako leto na tej stojnici nas obišče preko 100 tisoč ljudi. Tukaj je tudi ogromno mladih, so zelo navdušeni, radi se stavijo na naši stojnici in pa seveda zelo radi se med sabo tudi pomerijo v strelanje. Pa lahko. Ja, v bistvu je naša naloga športnikov promocija vsakega posameznega športa, promocija Slovenije in pa seveda v prvi vrsti promocija slovenske vojske. No, pač predstavljamo na tem sejmu v bistvu vse vrhunske športnike. Danes je še tukaj z nami Nina Kolarič, Saša Kragl. Pač predstavljamo pa tudi v bistvu poleg te športne enote pač nasploh celo slovensko vojsko. Vsi vojaki bodo dobro fizično pripravljeni, psihično stabilni, tako da smo mi, mislim, da zgled tako vojski kot mladim, ki so mogoče še na poti, da se zaposlijo v vojski oziroma da dosegajo vrhunske rezultate. Na mednarodnem dobrodružnem sejmu v Celju se tudi tokrat predstavlja slovenska vojska in uprava za obrambo Celje. Vsi skupaj se trudimo, da predstavimo poklic vojaka mladim obiskovalcem in seveda tudi vsem ostalim. Rdeča nit letošnje predstavitve je zaposlovanje v slovenski vojski, saj letos predstavljamo novost, glede na lansko leto, namreč letos je dovoljena starost za zaposlitev 27 let in pa 10-letna pogodba. Na samem predstavitvenem prostoru se predstavljajo 20. pehotni polk, logistična brigada, vojaška zdravstvena enota, športna enota in vsak drug dan se nam na predstavitvenem prostoru pridruži tudi kinološko društvo Celje z reševalnimi psi. Kot vsako leto, tudi letos sodelujemo s svojimi pripadniki, vrhunskimi športniki na mednarodnem obrtnem sejmu tukaj v Celju, kjer smo zelo dobro sprejeti. Športniki, letošnji olimpijci so velika popestritev, atrakcija za obiskovalce. Tukaj skupaj z oddelkom za pridobivanje kadra pomagamo pri promociji vojaškega poklica. Danes tukaj so z nami Nejc Žnidarčič, kajakaš na divjih vodah, Špela Ponomarenko, ki je bila četrta na olimpijskih igrah letos, Anja Klinar, plavalka, tudi udeleženka olimpijskih iger in dobitnica olimpijske medalje zimskih olimpijskih iger, Teja Gregorin, biatlonka.